Dobrodošli v podkastu Unfolding in Finite Storiescapes kulturnega društva Interference. Naše današnje gostja je gospa Milina Ulib. Gospa Ulib živi v svojem rojstnem kraju, sile, skoraj tisoč metrov nad morjem pod mogočnimi skrajnimi pobočji košute. Izobraževalna pot jo je najprej zanesla na južnost stran Karavank, Ljubljano, nato pa v Berlin. Gospa Uli pravi: Ko vse čas živiš pri hribih, v ostrih okolicah, kjer vidiš šle na vzgor, ne pa levo in desno, se mi zdi nujno, da se včasih odpraviš peng. Tak odnos do življenja je Koročico pripeljal do tega, da je za eno leto potovala po svetu. Že od malih nog je aktivna v domačem kulturnem društvu. Iz svojega anglebo, poetično govorico bogati filmski svet že vrsto let. Gospa Ulica meni, da njeno območje delovanja v regiji Alpe Jadran, njeno delo pa se dotika tudi ljudi preko tega območja. Z zadnjim kratkim filmom, Tolkien to Survivor, Bogovor Spraševilin, je doslej prejela 17 mednarodnih filmskih nagrad. Kakšna življenska pot je pripeljala do filma? Kaj se je v revli spremenilo od njenega otroštva? Kakšne izjive je gospa Olib videti po kulturnem delovanju v revli? In ali je mogoče, da globoka ljubiteljica narave ne čuti meje med Kobrožkom in Slovenijo? Zdaj pa poslušajte Katarini Vakovnik Pajniš v pogovoru z Milino Olib. Milina Olib. Režiserka in scenaristka, korožka slovenka, po zaključku slovenske gimnazije si študirala na Pedagoški visoki šoli v Kanovcu, kar ti ni zadostovalo, si nadaljevala magistrski študij na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo v Vratniškem. Zdaj tudi gostujoča znakovnica na Visoki šoli za film, Konrad Wolf v Berlinu, torej filmsko ustvarjalka, scenaristka. In osnovnošolsko učiteljica. Ljubica je vplivala na vse te vaše odločitve, kako in zakaj si se odločila na svoje izobraževanje. Ja, to se mi zdi, da je eno nadalje drugo. Jaz sem najprej po maturi si vedno želela, da bi šla študirati arhitekturo v Gardtu ali na Luno. Tega poguma potem nisem imela in sem se odločila študij na Akademiji oziroma na takratni Pedagoški Akademiji v celovcu. In ja, po treh letih sem bila ljudskoškolska učiteljica in dejansko šla poučevati, vendar sem po enem letu ugotovila, da, da ne more biti, da je to to. In šla čisto tako na slepo delati, sprejemljati izpite v Ljubljano, tudi s tem vedenjem, da si kasneje ne bom delala sama sebi nekaj očitkov, zakaj tega niti nisem poskusila. Konec avgusta dobila sporočilo iz Ljubljana, da smo jih sprejeli. Istočasno pa sem bila dobila potrdilo, da bi lahko nadaljevala kot učiteljica, kajti kot mlad učitelj ali pa učiteljica, pač dobiš vsako leto novo pogodbo, da lahko delaš naprej. In sem se sama odločila za Ljubljano. Taka priložnost je seveda nekaj zelo lepega, enkratnega, ni samo umevno, da te spremejo na Akademiji v Ljubljano. In, no, potem sem šla. Kot rečeno, v Ljubljano, tam bi naleteli na štiri leta. Zdi se mi, da je bil to en najpomembnejši korak v mojem življenju, kajti vse to, kar je sledilo kasneje, verjetno se brez ljubljanja ne bi zgodilo. Tudi ta gostujoči študij v Berlinu, jaz sem imela status absolutke v Ljubljani in sem se pač mislila, da ja, lahko pišem diplomsko nalogo, in sem se pač odločila za Berlin. Izkazalo se je, da je Berlin zelo. Zanimivo, kreativno in raznoliko mesto, tako da sem prišla nazaj, ne da bi napisala diplomo, ampak z enim celim kupom in enim celim nahrbtnikom novih izkušenj, novih idej, in sem potem diplomo, v razmeroma kratkem času, napisala v selah. In ja, tudi, verjetno, potovanje okoli sveta, ki je sledilo potem, kičnih deset let kasneje, tega, verjetno, brez Brlina ne bi naredila. Tako da je to nek. Domino efekt, ki pa se mi zdi, da je do sedaj izrisal eno kar lepopot in eno kar lep in zanimiv vzorec v mojem življenju. Popisala si namljene na tvoje raznoliko študijsko pot. Kdo pa te je motiviral za tvoje odločitve in za vse te izbire, študija Samo sama, kot si nam veš, na kratko razložila. Oziroma, kako je dekle izpod košote, če se lahko tako, tako izrazim, pristalo na. Neverjetno uspešen način v svetovnem režistrskem svetu. No, Priznati moram, da do svetovnega režijskega stolpa manjka še en velik kosček, ampak dejstvo je, da je treba na nadaljevati pot. No ja, po, po pedagoški šoli oziroma po tem, ko sem dejansko že poučevala eno leto in finančno stala na vlastnih nogah. Je bila ta informacija za moje starše, da bi vendarle še nadaljevala študij in to v Ljubljani, in to nek eksotičen študij, kot je to a, filmska režija. Sta pač rekla: Al-Din, mama, okay, če je to tvoja želja, vidva ti plača v stanovanje, vse ostalo pa zrištej nekako sama. In je bila to seveda že velika pomoč, ni pa bil to nek impuls, ki bi prihajal od možnosti. Od... Mojih staršev ali iz mojega okolja. Dejstvo pa je, da so starši, seveda, bili tisti, ki so me skozi celo otroštvo indirektno, mogoče, usmerjeni v, v te stvari, kajti oba sta aktivna kulturnika bila in to na pevskem, in tudi gledališkem področju. To, seveda, stvari, ki človeka, ki otroka oblikujejo, tako da sta mogoče indirektno tudi ona dva vplivala na to mojo odločitev. In ja, če na kratko pogledamo vaš filmski razvoj. Od leta 2000, ko si samo za 18 leti posnel kratki dokumentarni film Sanje o Triju, je sledil 2006 Liberal, s številnimi nagradami, 2007 je bilo žalostno, 2008 je bilo rojo, krasni in tako dalje. Deset let kasneje, pa že pa možna prezentacija, si ne ležiš po teh 1976. Kaj te je pri vsem tem, da je bilo krila, kaj te je inspiriralo? Ja, verjetno je treba tudi v tem oziru pogledati nazaj na to zanimivo pot, oziroma da je jedno bilo potrebno, da je bilo možno drugo. Canje Dejra, sem skupaj s kolegico Najo Bakovnik posnela na Pedagoški akademiji. En predmet je bil, multimedia, a takrat še zelo nova stvar, zelo neopremljiva stvar. Ena možnost je bila napraviti eno PowerPoint prezentacijo, ki tudi takrat še ni bila tako vsakodnevna stvar, ali pa posneti en film. In smo se takrat odločili, da pač posnavemo ta film, sanje, da traum, seveda. Zelo skromnimi tehničnimi pomočniki, tudi z neobstoječim filmskim znanjem. Da bomo tako rekla, vse smo delali bolj po občutku in iz nekega notranjega občutka, in po nekem lačljučju. Naključ, oziroma, film je bil kar dobro sprejet, dobro sprejet v akademiji. In Takratni profesor Name je rekel: O, okay, F, letos prvič preerja na tečajk kratkih filmov Shorts on Screen. Zakaj se ne bi prijavili tudi s tem filmom in sva zmagali? Potem bili povabljeni v grad na diagonale. Takrat smo prvič, oziroma se jaz sama za sebe, lahko rečem, občutila tudi ta čarobni feeling, bom tako rekla, filmskih festivalov. To je en zelo čaroben. Krasen dogodek, ponavadi, o katerem se srečavajo ljudje, ki imajo radi film, ki hočejo s filmom pripovedovati zanimive zgodbe. Progresno sem se takrat okužila s tem virusom, ki me do zdaj še ni spustil, oziroma se mi zdi, da ga bom nosila v sebi, kar je doživljenje. No, ta sanjina, ta travmina, in verjetno tudi to razlog, da sem sploh šla delati, spremljati izpite v Ljubljano, uh, potem pa seveda številni kratki filmi, ki so nastali tudi v času študija v Ljubljani. In na neki bo sprejena tako zanimiva zgodba. Jaz sem se študijskimi kolegi večkrat pogovarjala o rožkih slovencih in o slovenkah, istočasno pa ugotovila, da zelo malo vejo o nas. Sem pač jim pripovedovala pa razne zgodbe, kaj vse se vse dogaja pri nas na Korožkem. In ena od teh zgodb je bila pač tudi ta ogrobitev volilne skrinje v selah, in so vsi rekli: No, ne na to. To je zgodba, ki je zelo primerna za film. V optimalnem primeru, seveda, posebej za igrano formo, kaj te vsebuje zgodovinske fakcije, te vsebuje akcijo, je stvar, ki, ki je zelo dinamična. Zakaj je trajalo tako dolgo? Od prve verzije scenarija do končnega filma je trajalo sedem let, od torej katerih sem skupaj s producentom uložila prvo verzijo scenarija, ki seveda ni bila odobrena, vedno je nekaj manjkalo. In smo vsako leto spet na novo poskusili, nabrali scenarij. In po sedmih letih dejansko dobili eno snovno finančno podporo, in potem sem rekla, ok, tako dolgo smo. Se boreli, oziroma, se trudili, zdaj končno imamo neko osnovno finančno podporo, tako da je treba zdajiti v akcijo. In potem celotno snemanje, postprodukcija, je trajala približno eno leto. Leto 2022 je ogledal film Talking to a Survivor, Odgovor za preživeli, ki se kritično sooča z obrožitveno industrijo. Naslovovi s pesmimi Erika Prida, kot je povedovalec tako v slovenskem, steljskem reči, kot tudi v angleščini, je Tron Prezli. Naspetek v festivalu neodvisnih filmskih ustvarjalcev v Kalgariju je vdelovan kot najboljši film v kategoriji filmov o COVID-nem času. Sama praviš, da je preživeli iz filma Vsak tisti, ki se zaprstavi sistemu kapitalizma. Kaj in, predvsem, zakaj si nam želela s tem posodovati? Ja, to je bil en tak zelo poseben čas. Bili smo sredi pandemije. Vem, koliko družin je dejansko uh, trpelo zaradi teh lockdownov, bili so ustanovanih, niso mogli ven, in to so bile dejansko ekstremne situacije, v katerih so se znašli. In nekatere, vsi vemo, se še zdaj niso povsem opomogli od teh, te, teh stvari, oziroma od te res obtesnjene situacije. Istočasno pa sem doživljala to, da so pač določene stvari tekle tako naprej, kot ne bi bilo nič. In ena od teh stvari je pač ta produkcija orožja, ki je daleč stran od nas. In, in to me je tako zelo jezilo. Jaz sem res občutila v sebi, da res uporabljam to besedo, neko jezo. Verjetno so te emocije moje bile še bolj intenzivne, ker sem bila visoko noseča in, in sem rekla, kakem svetu živim. In sem zbirala vse moči, seveda, tudi s pomočjo številnih ljudi, ali so to veliki snemalci, ki so potem, ali naprimer z dronom, za ston posneli te čudovite kadre. Montažo sem naredila povsem sama, tako da je to dejansko en zelo, zelo nizkoprolačunski film, low budget stvar, ampak zgleda, da deluje kar dobro. Povsem pa je verjetno kvaliteta tega filma ta, da na zelo, zelo poetičen način. Prepoveduje eno zelo kruto in brutalno zgodbo. In to so tudi odzivi iz tih festivalov podobni, oziroma razlage teh žiri, ki so ta film nagrajene, pogosto grejo v to smer, da je pač dejansko ta kontrapunkt, lepa glasba, lepe slike, poetična stvar, po drugi strani pa neka brutalnost, ki nas obdaja iz dneva v dan. Vlji da omenili, da si že. Vorojene seele, nam rečemo za naše poslušalce, ki seele ne poznajo tako dobro. Predstaviš svojo rodu dolino, svojo domovino, svoj dom. Kaj je z tebe tu tako posebnega? Živela si v Nemčiji, živela si v Sloveniji, zdaj si se nekako zaključila svoje domovanje tu. Razporej lahko primerjaš poznavanje ljudi eh, vseh teh območij. Na no, vseh je ena gorska vesica, sredi karavank. Imenujemo jih tudi srce, karabanko, obdani smo z gorami, z lepimi, sočnimi travniki. Celje so, seveda, tudi še zelo slovenske. Po čemer je tudi na tem mestu treba omeniti, da se tudi v selah situacija jezikovna spremenja. Primerem situacijo, ko sem jih vodila v šolo, v osnovno šolo, a, s situacijo, ki je zdaj v šoli, na primer, je to že bistvena razlika. Kljub temu je slovensko, kulturno življenje, bom tako rekoč, zelo živo, zelo aktivno. Za me, osebno, a, so sile tudi en, en vir energije. Jaz sem, ali pa kot si ti tudi omenjate, dejansko veliko tudi potovala, že marsikaj videla, je pa to. En naravni bisar, ena narava zelo veliko pomeni, in če v vseh tega ne najdeš, potem je res nekaj narobe, kaj ti res je še zelo neokrnjena narava. Ljudje tudi zelo gledajo na to, da so travniki pokošeni. To tudi ni več tako samo umevno dan danes. In za me to ni le moj domači kraj, temveč tudi kraj in vir energije. In prostor, kjer na, lahko napolnim moje baterije. Kako si po tem paku, da bi želela ta prehod v gimnazijo, v, v celoveč, če si ga vozila z avtobusom vsak dan, kako si ga želela? Se Jaz sem se vozila dejansko vsak dan z avtobusom, izselila sem celoveč, ampak moram priznati, da tega nisem doživela kot en, nekaj negativnega. Jaz sem se že veselila na neko spremembo. Tudi to je, treba priznati, če človek konstantno živiš. V gorah, v nekem oskem okolju, vidiš samo na vzgor, ne pa leva desno, levo desno. In se mi zdi tudi nujno pomembno, da greš, kader je ven. To ne velja samo za otroka, ki si želi videti nekaj novega, temveč tudi za odraste ljudi. Tako da, če sem prej rekla, da so vse le za me, vir energije je seveda tudi to kraj, kateremu moram vsake toliko časa ubežati. Jaz, jaz moram ven, da me stisne. Tako da lahko spet zadiham in potem na novo občutim lepoto tudi te vtesnjenosti. Tako da so seveda z krajem, kot so to sele, povezani tudi lusi in minusi. Treba je ven, stopiti ven, da lahko še z velikim veseljem spet vstopiš. Prej, ostaješ aktivna v rodnih selah, ker si postala tudi mlada predsednica katoliškega postreotnega društva Denilja Sele. Kaj te imeli na osebno žene, pripojeni v odeslovanju v domišljijo, v kulturno družbo? No, na kulturno družbo, ki je na nasele, me spremlja že zelo dolgo. Jaz sem v odboru tega družstva že od mojega 16-letnika, torej res že v življenju in sem seveda tudi s tem družbom rasla. In to je seveda zelo, zelo široko usmerjeno. To. To je izobraževalna dejavnost, to so seveda že te omenjene gledališke predstave, tu so medtem tudi filmske večere. Tako da je to ena bestrost, v kateri se dejansko najdem, v kateri se tudi lahko izživljam. Razglasiti se mi pa, da je to dejansko za en kraj, kot so to sile, nevrjetno velikega pomena, kaj ti kulturna ponudba je nujno potrebna. Dan danes, s, tem, s to tehnologijo in svetom okoli nas, se mi zdi, da je še tem bolj pomembno, da ljudem ponujamo tudi kvalitetno kulturno ponudbo. E, ob vseh teh ponudbah imamo nekaj izjivov, pa se ne sploh znašvečite pri delovanju v reslovenskem družbi. No, če sem prej omenila korono in pandemijo, je seveda močno opažamo, da je število obiskovalcev na naših poreditvah upadlo. In tudi, če se z ljudmi pogovarjam ali pa pogovarjamo, mnogi rečejo, ok, meni se zdaj enostavno ne da več it na poreditev. Tako da je ta korona že naredila nekaj z ljudmi, čist na jezikovnem področju. Pa je seveda situacija ta, tudi to sem že omenila. Da se slika ali jezikovna podoba selit spremenja, zmeraj več je takih družin, ki so, ki, v katerih so mešani zakoni, ampak to niti ni tako problem. Dejstvo pač je, da v večini teh, teh družin začne prevladovati nemščina in je pač znanje od rok slovenskega jezika temu premjernjeno slabo. Te družine potem, seveda, tudi ne prihajajo več na prenositve. Če primerjam, naprimer. Da vzamem materinsko poslavo, ali pa tudi podobne stvari, ko imamo v gostih ljudske skupine, ko imamo gledališke predstavice za otroke, je ponovadi pred 10-20 leti bila dvorana nabitoplna, zdaj temu ni tako več. Tako da se srečavamo z izzivi časa oziroma s premembami v prvi vrsti na jezikovnem področju. E, Umeni si, da v družbi obstiti domače in tudi tuje gledališke skupine, prejete koncerte, izobraževanje. In tako naprej, obglednici ob družstva, nedavno si pripravili razdelek, prekomeni program, e, privabljate tudi nove ljudi in nevezujete stike s Slovenijo. Tako na kakšne konkretne načine se povezujete s Slovenijo, in to bi si morda želela tu še kaj več. A, če mogoče se moram. Na 120-letnico smo pa zdavali kulturno društvo, zelo je eno najstarejših kulturnih društv na Koroškem in imamo res že zelo dolgo tradicijo gledališkega dejavnosti. Je dejansko en tistih stebrov, ki je zelo pomemben za naše društvo. Vidališče, seveda, ure mlade in tudi odrasle na jezikovnem nivoju v nastopanju pred publikom, kar je seveda zelo velikega pomena. Imamo Dolgoletne in desetletja dolge vrjateljske stike z raznimi uh, gledališkimi predstavami iz, iz Italije in tudi iz Slovenije, te seveda poskušamo nekako obdržati in uh, voditi naprej. Tudi v tem smislu se pojavljajo težave, recimo, če mi nimamo lastne odrasle gledališke predstave, tako je, je ta izmenjava težja, ampak, ampak se trudimo in upam, da bo to še naprej. Uspevalo to sodelovanje z raznimi skupinami, gledališkimi skupinami. Kaj bi si želela več? Jaz bi si želela, da bi v Sloveniji, mogoče širša javnost, ali pa tudi na splošno kulturni ustvarjalci več vedeli o nas, o rožkih Slovencih in o rožkih Slovenkah, potem bi mogoče tudi od, iz njihove strani bilo več zanimanja za sodelovanje. Praksa je ta. Da, povpraševanje po naravi pride iz Korejske strani, usmerjeno proti Sloveniji, in obratno. Ena velika izjema je mogoče koncert iz zadnjih poljb, poletje, ki je res že ena stalnica, in ko se medtem skupine že same obračajo na nas, če bi lahko nastopile v naših vseh na tem koncertu. Sicer pa res poudarjam še enkrat, da je ta izmenjava na žalost bolj. Oziroma, bi si želela več impulzov, ki bi prihajali iz Slovenije. Kako je bilo v Ljubljani, nekaj si že omenila, kako je potekal v študiji v družbi, razplošiti v, v Sloveniji? Na ta štiri leta v Ljubljani se seveda zelo rada spominjam. So tudi nastala prijateljstva, ki trajajo še zdaj in ki bojo vredno zdržala še kar nekaj let. To je zelo lepa stvar, kaj te iskreno prijateljstvo. Nekaj zelo redkega in ga moramo čuvati. Nekaj takih je dejansko ostalo in nastalo iz tega časa. Načeloma, pa bi lahko tudi rekla to, da sem zelo pogosto naletela na situacije, v katerih so pač ljudje slišali, da imam kološki na glas, oziroma da nimam tega izrazitega raja. Da so z mano začeli govoriti slovensko ali nemško, seveda ali pa angliško, in sem jim rekla. Ok, se je z mano lahko govoriti slovensko. In je pač ta razplošna težnja v sloveninih, da pač se raje poslužijo angliščini ali pa nemščini, kot pa slovenščini, že, že zelo prisotna in to me je že motilo. Oziroma, sem si se mislila, da se ne more biti res, ker sem v enem okolju, kjer je, kjer je slovenščina glavni jezik in potem se mi zgodi to ob vsaki možni priložnosti. Seveda so nastale iz tega tudi diskuzije, oziroma nekateri so rekli, da je to pravno, da si nam to rekla in da je mogoče drugače razmišljamo o teh stvarih. Ampak je ta zavest o tem, da je pač slovenščina enako vredna. To sem včasih pogrešala. Sicer pa seveda Ljubljana, čudovito mesto, čudovito mesto za študente, zelo vvrvito, raznoliko in ja. Se še zdaj vedno spet rada vračam. Ja. Ste tudi članica družstva slovenskih režiserjev, koliko pa ste vključeni na režijsko sceno v Sloveniji in kako to primerjate s to na Koroškem? Ja, resnici na ljubo je treba povedati, da sem s to sceno v Sloveniji bistveno povezana kot pa s to na Koroškem. Glede na to, da sem študirala v Ljubljani in imam seveda vse te filmske prijatelje. Tako da je recimo, tudi film Sine Legibus bil finančno podprt iz Slovenije, ne pa iz Koroške, oziroma Avstrije. Tako da so te filmske vezi bistveno bolj močne v Sloveniji, kot pa na Koroškem. Kolik Lahko ocenim situacijo na krožkem. Lahko rečem, da je pač podobno kot posod drugje, tudi, da je to ena ali en dve manjši krog ljudi, ki redno in stalno dobiva finančne podpore, in je pač težko se prebori v ta krog oziroma vstopiti v ta krog, če si enkrat član te ožje, ožje družbe. Potem, potem je, seveda, tudi financiranje filmskih projektov bistveno laže, ampak to se mi zdi. Ni specifično kako je toživeti. To je zelo, zelo podobno tudi v Sloveniji in drugje po svetu. Ampak ja, Slovenija je v tem v smislu bolj moja filmska otomina kot pa kokoška. Če je vstajala pri teh primerjavah, kakšni so odzivi na vaše ustvarjanje med korožkami in slovenci, med nemško-govrečo večino in v Sloveniji. Kje je bil še razlike, kako si da življajo no, odzive? Glede na to, da imajo moji filmi pogosto kološko-slovensko tematiko, se seveda te stvari, ki jih krožki slovence in slovenke najbolj dotaknejo. Če vzamem, naprimer, film Sinne Legegus, so to seveda te emocije bile zelo, zelo močne, zelo globoke. Če potem grem naprej na nemško publiko, zelo so, zanimive so bile projekcije naprimer, na celovski univerzi. Ko so dejansko študente in študentke iz nemško-govorečih družin rekli, da okay, je zdaj vaš, kako rožke, slovenke in slovence bolje razumem, kar je en, en zelo lep kompliment, če, če mi je to uspelo s tem filmom. Tako, da, ja, če mi uspe vstopiti v nemške kroge, kar ni tako pogosto, recimo Celožka univerza in ta kraj. Ni pa običajno, da bi povabila nemško govoreče društvo na eno projekcijo, recimo, kar bi verjetno bilo zanimivo. Tako da je tukaj že veliko potenciala, ki bi ga bilo treba izkoristiti, in, in je to tudi en dokaz, da je na krožkem vredno, treba še marsikaj storiti v to smer, kako, kako še izboljšati to medsebojno življenje, oziroma kako razložiti. Da vse skupaj ni tako grozno, oziroma da se je marsikaj tudi že zgodilo, da ni bilo v redu. In a, v Sloveniji je pa načeloma tako, da moje filme dejansko redno sprejemajo program, naprimer na Festivalu slovenskega filma, pa tudi tu je treba priznati, da ponavadi ne v kategorijo, da je to tekmovalni program, ampak samo spremljalnega. Torej je tudi tu mogoče lahko. Še nekaj potencijala, oziroma zakaj ga ne bi dali v, v tekmovalni program. Meni se zdi, da so filmi po kvaliteti, bi bili primerni za tekmovalni program. Istočasno pa je v Rožku tudi en postoj, ki, ki je nekako tudi slovenski, oziroma ki bi po tej plati lahko tudi bil vključen v tekmovalni program Zemljanskega filmskega festivala. Mislim, jaz upam, da me ne bo zdaj kdo na robu razumel, ampak to je pač nekaj, kar sem jo pač opazila, zdaj je dejansko že skozi leta in se tudi, tudi nisem sama izmislila, ampak so to mi rekli tudi poznavavci filma, ki pač to opazujejo in so tudi gledali moje filme, da se pač čudijo, kako to, da vsaj nekatere od teh filmov niso bili v tekmovalnem programu. Je pa tudi ogromnost stvari, za kateri sem zelo vesela, tako da sem, na primer, lahko članica slovenskih, primskih, resever in resever, tudi v to skupino, ne pride vsak, moraš izpolniti cel vrsto kriterijev. Ja, tako da sem vesela, da sem tu zraven. In sama se opisuješ kot aktivna v regiji Alpe, Jadrans. Kaj to pomeni? Zato? No, verjetno je to. Tudi to, kar sem ravno kar omenila, jaz sem zelo aktivna, oziroma imam veliko vezi na filmskem področju s Slovenijo. Pred kratkim sem bila tudi v Gorici, v Kinu, alijevi, kjer sem predstavila film Sineligibus. Tako da je seveda ta regija, pa je, v katerem se giblim, oziroma da se tudi najlažje gibljem, ker je pač zelo raznolika, razmeroma blizu skupaj. So, so, te, so te različne stvari, pogojeno, seveda, tudi s študijem v Ljubljani, živim na okrožjem, tako da je ta regija dobra za ustvarjanje, ponuja ogromno stvari, ki jih pa bo treba, seveda, tudi še bolje izkoristiti. Vsem, ki jo imamo, lahko zagotovo rečemo, da je Filem danes prevzel pedevoško vlogo. Naredil je tudi torej sodobno zgodovino, dostopno širšim možicam. Individualna zgodovina, sistemsko stori torej v teh širših kontekstih. Kako ocenjuješ te vidike, morda kot dodatno možnost za obsteči širše množice gledalcev? Zaloga filmskih ustvarjalcev je dejansko ta, da ponujamo vsebine, ki so relevantne, ki so pereče, ki, ki lahko družbi pokažejo eno platno, eno stvar, ki je morda tudi ni tako prijetna, tako da seveda film je en medij s katerim. Lahko dosežeš veliko ljudi. Seveda, pa tudi v, še enkrat rečem, v tem času, kot je danes, ko so mladi ljudje navajeni gledati video-ose, ki trajajo nekaj sekund. Ih je, kljub temu, zelo težko dobiti ceno večernim dokumentarnim filmom. Tako da je. Morala bi stvar že zelo dobro narejena, že zelo kakovostna, da dejansko enega mladega človeka obdražiš eno večno uro pred ekranom. Pogledaj svoje uspešno, živetsko dela, kakšne misli te spredje, ta vreljal opsotem? Moram priznati, da. Ne, dosti kaj posebnega. Jaz se seveda zelo rada spomnim na vse te stvari, ki so pač del mojega življenja, vsak košček je doprinesen k temu, da sem pač to, kar sem zdaj v tem trenutku. Istočasno pa, ko me čakam, da vidim, kaj me še čaka. Torej, seveda je lepo gledati nazaj, stremim pa naprej. Torej, želje so še ustvarjati naprej, želje so, da pač z mojimi filmskimi zgodbami. Lahko še koga dosežem, oziroma da se mi bo ponudila možnost, da uresničim še katero od teh, od teh stvari, ki mi ležijo na srcu. Tako da, ja, je lepa pot, ki sem jo od zdaj smela prehoditi, veselim pa se že na to, kar je pred mano. Draga Milena, hvala ti za ta prijetno. Predvsem rež, rež, režisersko, barven, pogovor, bojo zelo zanimivih informacij, ki bodo, upam, približili tvoje filmsko ustvarjanje našim poslušalkam in poslušalcem na vseh stranih, strani meja tega našega skupnega avto-dravjskega prostora. Ja, Prisrčna hvala tudi iz moje strani, da sem smela biti sogovornica tvoje danes. Hvala za zaupanje in za povabilo, in um, vse dobro, vse vidimo. Specialista Katarina Vakonic-Painić v pokovvo zmiljeno uli v podcastu Unfolding Infinite Storyscapes.